Predstavljamo vam vozilo Škodo Superb z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 101.813 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja v odličnem stanju. Enako velja za desno stran, ker vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnji spušni lonec protoko v odličnem stanju. Spodnja, leva ter desna zaščita. Podvozja obe brez poškodb in v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb v odličnem stanju. Prav tako na desni strani vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja brez poškodb v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila brez poškodb v odličnem stanju. Prednje levo aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatike 2018 ter 4 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb v odličnem stanju, zadnje levo aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju, pneumatike letnik 2018 ter 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila prav tako brez poškodb v odličnem stanju, zadnje desno aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju, pneumatike letnik 2018 ter 6 mm profila, desni prak vozila brez poškodb v odličnem stanju, ter prednje desno aluminijsko platišče z rahlo površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju, pneumatiki letnik 2018 ter 4 mm profila.